Lepo pozdravljeni in prisrčno dobrodošli na prireditvi posvečeni dnevu samostojnosti in enotnosti naše države Slovenije. Posebej pozdravljam župana občine Majšperk, gospoda Saša Kodriča. Častno občanko doktorico Darinko Fakin. Ravnatelja osnovne šole Majšperk, gospoda Rajka Jurgeca. Svetnike in svetnice in seveda vas, občanke in občane naše občine. Samostojni smo lahko kot osebnost, kot mogočne smreke v gozdu, a kot država lahko obstajamo le kot skupnost osebnosti, kot gost, poln raznolikih dreves. O pomembnih odločitvah znamo biti povezana skupnost, kar smo v preteklosti že večkrat dokazali. Tudi če hočemo prirediti slovesnost, kot je današnja, je ta lahko uspešna le v sodelovanju naših društev in posameznikov. V imenu prireditelja DPD Svoboda Majšperk in vseh nastopajočih vam želimo lep praznični večer. Najprej pa prosim župana, gospoda Saša Kodriča, za slavnostni nagovor o prihajajočem dnevu samostojnosti in enotnosti. Spoštovana častna občanka, doktorica Darinka Fakin, spoštovani podžupan Dragomir Murko, spoštovani ravnatelj, magister Rajko Jurgec, spoštovane občanke, cenjeni občani, drage dame in gospodje. Danes smo zbrani z namenom, da praznujemo dan, ki je zapisan ali pa bi vsaj moral biti zapisan v srcih slehernega Slovenca in Slovenke. Dan samostojnosti in enotnosti. To ni le datum na koledarju in dela prost dan, temveč močan simbol naše narodne identitete in ponosa. Ob tej priložnosti se ozremo nazaj v zgodovino, se zazremo v sedanjost in zanosom stopamo v prihodnost, da jo bomo soustvarjali skupaj. In zagotovo uspešno, če bomo enotni kot prav na današnji dan pred 33 leti. Praznovanje dneva samostojnosti in enotnosti nas spominja na pogum, odločnost in žrtvovanje naših prednikov, ki so stopili na pot osamosvojitve. Spominjamo se dni, ko so naši ljudje z ramo ob rami ustrajali z gorečo željo po lastni državi, v kateri bi lahko svobodno izražali svojo kulturo, svojo vero in govorili svoj jezik. Slovenija je danes suverena država, v kateri živimo v glavnem v miru in v blaginji. To pa ne pomeni, da smo pozabili na vrednote, ki so nas pripeljale sem. Združeni smo v raznolikosti, ponosni na svojo kulturno dediščino, jezik ter na pripadnost in pridnost ter delavnost, po kateri slovimo. Ob tem pa ohranjamo odprtost do drugačnosti in strpnost, ki nas bogati in krepi kot družbo. Danes se zahvaljujemo vsem tistim, ki so svojo predanostjo, trmo in ljubeznijo do domovine gradili pot do neodvisnosti. Njihova dediščina živi v nas, v naši odgovornosti do prihodnjih generacij. Smo skupnost, ki se zaveda svoje odgovornosti do narave, družbe in vseh njenih članov.
Vendar pa naša samostojnost in enotnost ne smeta biti zgolj preteklost, temveč tudi temelj za prihodnost. Zavestjo o naših skupnih vrednotah se moramo soočati z izzivi današnjega časa. Gradimo družbo, ki bo temeljila na pravičnosti, solidarnosti in trajnostnem razvoju. Vsak izmed nas nosi odgovornost za prihodnost, pa če hočete prihodnost naše občine in prihodnost naše države Slovenije. Zato naj bo današnji dan, ki ga obeležujemo s to proslavo, spodbuda za skupno delo, za gradnjo mostov med generacijami, za razvoj inovativnih rešitev ter za negovanje medsebojnega spoštovanja. Naj bo danes izkazana enotnost le začetek novega poglavja, kjer se bomo združeni soočali z izzivi, gradili mostove med različnostmi in gradili skupnost, na katero bodo lahko ponosni naši potomci. Današnja proslava bo, upam si tako napovedati, posebna. Vse so se članice in člani DPD Svoboda Majšperk povezali z drugimi kulturnimi društvi v naši občini, združili mnoge talente in pripravili muzikal, v katerem bomo gotovo uživali. Iskrena hvala vam. Spoštovane občanke, cenjeni občani, obiskovalke, obiskovalci, Slovenke in Slovenci. Naj bo naša ljubezen do domovine neizmerna. Naj bo naša enotnost močna in naj bo naša prihodnost svetla. Želim vam prijetno pričakovanje Božiča in ponosno praznovanje dneva samostojnosti in enotnosti. V leto, ki se nam bliža, pa vam želim predvsem zdravja, pozitivne energije ter obilo pravilnih odločitev, ki naj nas vodijo v zadovoljstvo. Naj bo prijetno še eno novo leto. Lep večer vam želim in uživajmo v predstavi. Prijeten večer. Poglejte, kakšna lepa smrečica je tukaj. Pa res je lepa, točno bi tudi jaz imela za Božič. Pa kako je še majhna in ljubka. Imenitno priklanjala, kakor ona druga drevi.
Od mene. Kam nameravajo? Kam jih peljejo? Kaj pravite štorklje, da so iz njih naredili jambore za ladje in zdaj ponosno plujejo po morjih? Oj, to bi bilo. Da so jih peljali dolje v mesto, da ste jih gledali skozi okna in da bodo tam doživeli največjo krasoto in razkošje, kar si ga le moreš misliti. Gledali ste skozi okna in videli, da postavijo vsako drevo na sredo tople sobe in ga okrase z najlepšimi okraski. Oj, ko bi bilo še vendar tudi jaz, dovolj velika. Kdo ve, ali sem tudi jaz določena za tako sijajno pot? Kako me muči hrepenenje! Zdaj sem velika in odrasla kakor one, ki so jih odpeljali lani. Bi bilo saj že na vodu, v topli sebi so to krasoto, da potem pride še kaj boljšega.
Tota pa je lepa. Pa, saj ni potrebno, da je drevo do stropa. Meni je ta lepša. Pa tudi otroci bodo lažje obešali okraske. Ja, in še čez vrata jo bomo lažje spravili. Pa je pa resno. Arna, sa ni
Glejte, smrečica je že tukaj. Pa se sploh ni tako majhna. Nam se je najbrž samo zdelo, ko so okoli njih bila sama visoka drevesa. Pa se spomnite, kako je bila še majhna? Dajmo, okrasimo jo rajši. Okrasimo jo! Tukaj imate pa okraske. Kar si želim za Božič, je, da ti z menoj si tu. Ne pomagajo darila, niti vse dobrote ne. Vse, kar si želim, je to, da me primeš za roko. Da z menoj si tu. Božič prazen je.
strahom preseniti me. Ti božične pesmi in cimetovi kiksi, vse kar si želim je, da prideš meni ti in da za božič tebe dobim. Drevesa iz gozda? Ali prilete pred okna vrabci? Ali bom zmerom raslo tu in me bodo krasili po zimi in po leti? Vse ljubje me boli od samega hrepenenja. Lepo sta uredili res. Pa ne pozabite na pladnje s hrano in pecivom, ne? Bova, ne bova, mami. Joj, komaj čakam, da pridejo sorodniki in veselim se pesmi, ki bo zadonela na ta božični večer. Tudi jaz. Zame je božič najlepši čas leto. Zame tudi. Upam, da bojo res vsi prišli, bojo. Se že veselim. Tako je lepo, samo vajna pesem še manjka. Ja, tega bo treba, mami, za to. Bila noč me spet objame, občutek me prevzame, ki spomine prebudi, spet se jutra veseli. Ko prekride bo snežna podrobne stvari, so to zvezde na nebu vedo, da za Božice počutim kot otrok. Bila snežinka se boje, toplina me spomni na moje. Oni me stisnejo k sebi, najbolj iskreni objemi. Še ogen kaminu se smeje, ljubezen je ta, ki me greje. Solze mi sreče napolnijo življenja. Ker za Božič sem spet kot otrok. Ko jih vidim nasmejane, obraze se poznane, stari postelji zaspim, le doma tako zažarim, da jo vjeli me spet močno drobne stvari, so to zvezde na nebu vedo, da vsako leto se domov, kjer bela snežinka se boje, toplina me spomni na moje. Oni me stisnejo k sebi, najbolj iskreni objemi, še ogen kaminu se smeje, ljubezen
je tak i me greje. Solze mi sreće napolnijo, življenja tvog, ker za Božic sem spet od otrok. Thank you.
še odmeva glas zvona. V dušo nam prinaša mir in blagoslov. Naj Božič spomni nas na vse, na pozabljene in na vse, na otroke žalosti v očeh. Podarimo jim ljubezen in nasmeh. Naj snežinke žalost utopi, naj vsak človek sreče se zave. Naj snežinke žalost utopi. V beli božični noči vsi podajmo si
O, dober večer! O, dober večer! Lepo zdravljeni! Kar naprej, kar naprej! O, si jo božič, to počutim. Če pa takaj zapeli, boš? Izvoli. Je bila dolga pot. Ja, miča, samo da ste prišli varno. Strizite si. Ja, kar vidite. O, lepo smo to se kipili danes. A so vsi prišli, ne? Kako lepo je, da smo se spet skupaj zbrali. Ja, tega srečanja se vedno zelo veselim. Svet je takoj lepši, ko smo vsi skupaj, da smo nasmejani in pozabimo na skrbi. Verjeti. Vsi so že tukaj, tudi vi otroci, le jaz sem komaj ujela še zadnji vlak. Glej zunaj sneg, pobelil je nov dan, prinesel nam je igra. Najskrita želja sliši se v nebo, sreča naj se dotakne vseh, ki upajo. Naj bo mraz in veter, naj bo zima, beli sneg, rdeča lica na saneh, otroški smeh, a v srcu naj gori dobra želja se rodi, ko si podamo roke. Božični čas lepo nas je objel, božična luč naj zagori. Ko pade noč, naj sveti nam v temi, iskrene misli pošlje med ljudi in mi prinaša najle ta božični čas. Glej zunaj sneg, pobelil je nov dan, prinesel nam je smeh ves razigran. Najskrita želja sliši se v nebo, sreča naj se
ki upajo. Naj bo mraz in veter, naj bo zima, beli sneg, rdeča lica, na saneho otroški smeh. A v srcu naj gori, dobra želja se rodi, ko si podamo roke. Božični čas lepo nas je objel, božična luč naj zagori. Ko pade noč, naj sveti nam v temi, iskrene misli pošlje med ljudi in mi prinaša najle ta božični čas. In mi prinaša najle ta božični. Človek vsak v življenju kdaj obstane, išče pod soljo posipa rane. Lažje je, če kdo ob tebi je, če nosi vsak trenutek občutek. Mimo naju so otekla leta, spomine sva še zdaj ujeta, ko bi le lahko vrnila čas in zbrisala besede, poglede. Ja, tako pa je življenje mimo šlo in vse drugače. Bi si nekje mimo grede.
praznike vsem. Enako praznike. Thank you.
pa so me posadili tu v park. Kako so ljudje vendar dobri. Malo je samotno. Tam v gozdu je vedno mimo priskakljal kakšen zajec. Ali sedel vrabček na vejo. Pa saj pridejo otroci. Najlepši je čas, ko se da budi in v srcu luč priška. Našega društva DPD Svoboda Majšperk se iskreno zahvaljujem za sodelovanje na današnji svečanosti vsem sodelujočim društvom in posameznikom. Z nami so bili Moški pevski zbor DPD Svoboda Majšperk s pivovodjem Janezem Vedlinom. Umetniško društvo Svetega Miklavža Majšperk s pevovodjem Mirkom Vedlinom. Mladinski pevski zbor Kulturnega društva Sestrže. Kulturno društvo Stoperce z Moniko Plavčak in Majo Novak. Pa še otroci. Potem pa sta še bili osnovnošolki Ela Žafran in Lina Novak. Leticija Hormod, Nika Aubel, Ajda Bezjak in Mirko Vedlin, Ana in David Aubel.
Maša Majcen. Naši zlati otroci, ki so nam popestrili današnji večer, so bili iz Stoperc in Majšperka. In so se odlično znašli na tem odru. In zvezda današnjega večera, naša smrečica, naša članica Natalija Hormod in njen mož Dominik, ki je tudi skladatelj njenih napevov nocoj. Za projekcijo je poskrbel Peter Kitak. Najlepše hvala tudi Darku Zupancu in Simonu Dolencu za njun prispevek, da je vse zvokovno teklo kot treba. Za okrasitev in sceno so in za pogostitev pa so poskrbele naše ustvarjalna klepetalnica. In vse te smrečice, ki so bile danes tukaj, pa je podaril Ervin Mauc in se mu iskreno zahvaljujem za njegovo donacijo, saj te smrečice tudi poklanja. In če kdo želi, lahko potem zunaj dobi smrečko in jo doma posadi. In še... Dragi obiskovalci današnje prireditve, v imenu vseh nas, nastopajočih, ki smo bili udeleženci današnje slovesnosti, želim lepe božične praznike, predvsem zdravja, vedrine, notranjega miru v teh dneh. V prihajajočem novem letu pa naj bodo vrata vašega življenja široko odprta le najlepšim zgodbam.